ali se Slovenija lahko navadi, mi vsi, ne samo na to, da se bomo trudili imeti manjši upravni aparat, kot bomo imeli tudi manjšo vlado. Zdaj bo 14 članska, to je najmanjša vlada po številu sedežev. Jaz mislim, da lahko celo z manjšim številom ministric in ministrov vodimo vrh administracije naše države. Mislim, da bo ta tromesečni rok pokazal, da se da z zmanjšanim številom ministrov enako dobro upravljati vse naloge.